Dosti Prešerno lepo pozdravljeno na današnji novinarski konferenci košarkarskega kluba Union Olimpija, da je lokacija takšna kot je, veste, tako po dolgoletnem sodelovanju s pivovarno Union Olimpija in seveda tukaj v pivnici je prav, da izkoristimo priložnost, prostor in dobro volje enega večjih pokroviteljev košarkarskega kluba Union Olimpija. Za začetek morda samo neopravičilo, pa kot verodostojen podatek, zakaj je novinarska konferenca danes, skoraj sočasno s prihodom predstavnikov srednje sile, novinarjev novinarskih hiš, kjer Union Olimpija, torej prva članska ekipa, gre jutri v Poreč, takoj po povratku iz Poreča pa za 4 dni v Grški Solun in je to bila res edina opcija, da se danes torej organizira novinarska konferenca. Na glavnem omizju pozdravljam kar od vaše desne proti levi, Saša Zagorca, igralca Union Olimpije, glavnega trenerja Gašperja Potočnika, predsednika Janja Möderndorferja, direktorja Mateža Zupančiča in pa šefa mladinskega pogona in sočasno trenerja v Škofji Loki Aleksandra Sekuriča. Za začetek bi morda, čeprav sva z Matežem malo razmišljali, ampak je prav, se spodobi, na hitro predstavili prvočlansko ekipo, torej Union Olimpije. We will make a short interview of all team players. Union Olimpija, just stand up for 2 seconds, raise your hand, joking, and we will gonna see you, who are you. Torej, postava Union Olimpije za letošnjo sezono je urejena, splanirana in izgleda približno tako. I'm not sure if he's here, but anyway. Torej gremo. Številko 3 zaenkrat po predikciji pripravljenih tekem bo nosil organizator igre Zach Wright, ki ga tukaj še nisem videl, nekje aprede. Ok, Ljubljana je veliko mesto, ne imajo toliko velikih mest, pa samo do 5 minut. Gremo dalje. Številko 5, Luka Rupnik. Številka 7, Gregor Horvat. 9, Blaž Mesiček. 10, Mitja Nikolič. 12, Vasilije Vučetič. 13, Miha Lapornik. 15, Sava Rešič. 17, Saša Zagorac. 21, Blaž Mahkovic. 30, Ronald Zakis. In 31, Vlatko Čančar. Torej, glavni trener, Gašper Potočnik, no in tam je še nemojen aplavz za Mr. Zach Wright. Pomočnik trenerja bo tudi v letošnji sezoni Luka Vasil. Še pomočnik Žiga Mravljak. Kondicijski trener bo Saša Blizovič. Fizioterapeut Rok Žagar in zdravnik dr. Oskar Zupanc. Sezona bo dolga in naporna, kot je to že velja iz zadnjih 40 let pri Union Olimpiji, nastopi primarno seveda v začetku v 2 tekmovanjih, v Evropskem pokalu in košarkarski ligi ABA. Morda za začetek, tako ali tako želimo, 1. oktobra je že prvi krog košarkarske lige ABA proti skopskemu MZT-ju in je prav, da o predstavitvi članske ekipe za začetek spregovori prvi človek košarkarskega kluba Union Olimpije, predsednik Jani Möderndorfer. Hvala lepa. Najprej bi se seveda ob tej priložnosti zahvalil sponzorju Unionu za seveda ta prostor, kjer pa seveda je treba poudariti, da nam je veselje in čas, da lahko danes seveda upravljamo to tiskovno konferenco v teh prostorih. Seveda na samem začetku ponovadi je kar nekaj vprašanj že med samo sezono, ko se je ekipa sestavljala, je bilo pri samih predstavitvah, zdaj so zanimivi komentarji, pa vendar treba je na začetku najprej povedati, da vsak klub predno začne sezono, seveda mora najprej povedati tudi tisto, kar je za nas najbolj pomembno in nas seveda že drži pri življenju. To pa je, kdo so v resnici naši sponzorji. Glede na to, da
je sezona seveda prinesla rezultat, ki nam je v bistvu poslabšala pogajalsko pozicijo in ne nazadnje otežila način pogajanja za sponzorji. Moram reči, da smo vseeno ponosni, ker praktično ostajajo vsi sponzorji še vedno pristaši in podpirajo seveda Olimpijo. Gre za podjetje Telekom Slovenija, Zavarovalnica Triglav, BTC, Spar Slovenija in seveda generalnega sponzorja, ki ostaja Union. Ne smemo pa seveda pozabiti o tem, da pridobivamo v letošnji sezoni novega sponzorja. Gre za ugledno podjetje, Petrol, najuspešnejših podjetij v Sloveniji. In s tem seveda nam je tudi podjetje Petrol izkazalo veliko zaupanje, da verjame v tako rezultate samega kluba in pa seveda tudi v razvoj samega kluba v prihodnosti. Tisto, kar je seveda pomembno, je, da smo čez poletje v resnici imeli kar nekaj, sami ste lahko spremljali v resnici pogajanj, glede na to, kako pravzaprav sploh potekala ABA liga in seveda najkrajšo so potegnili klubi, glede na to, da je šlo v resnici za boj med FIBO in pa ABA ligo in ne nazadnje tudi posredno vse, kar ste lahko prebirali v medijih tudi za Euroligo. Zakaj smo klubi potegnili takratko? Predvsem zaradi tega, ker so na ta način nas v bistvu prsili vse skupaj, da smo morali spremeniti pravila in seveda se na novo organizirati znotraj lige. Tisto, kar je seveda za nas pomembno, je pomembno tudi to, da smo ob vseh težavah, ki smo seveda na njih naleteli, morali seveda se zagotoviti mesto v ABA ligi. Iz enega preprostega razloga, kajti to predstavlja ne nazadnje pomembno preživetje tudi samega kluba, kajti ne tekmovati v ABA ligi pomeni biti neprisoten v prostoru, kjer je košarka doma. In ne nazadnje, tudi kar se tiče evropskega pokala, je za klub seveda pomembno tudi zato, ker v resnici s tem zagotavljamo tudi vidnost vseh naših sponzorjev in s tem seveda tudi obstoj samega kluba. Zdaj, lahko sam rečem še en stavek, ki se mi zdi nujno pomembno, da ga omenim, namreč veste, da je Olimpija ena najstarejših članic, v bistvu tudi ustanoviteljica Košarkarske zveze Slovenije. In ob vsem tem pogajanju in delu v ABA ligi moram reči, da na trenutke nismo vedeli, ali smo člani KZS-ja ali smo v resnici nasprotniki tega KZS-ja. Namreč vsaj klub, moram reči, da danes ne ve, ali je imel podporo ali ne, glede na to, kaj se v resnici dogaja. Vendar verjamem, da bo to pokazal čas in mislim, da je prav, da se enkrat te stvari do konca razčistijo. Za v prihodnje pa je seveda za nas pomembno naslednje. Tisto, kar je najbolj pomembno, torej kakšne so pričakovanja glede na samo ekipo in glede na zahteve in pričakovanja tudi vodstva kluba. Nesporno dejstvo je, da seveda pričakujemo tisto, kar v resnici čakamo že dolgo časa in verjamem, da bomo v letošnjem letu ta rezultat dosegli, tako z trenerjem, z novo ekipo, to pa je, da postanemo končno državni prvaki in priborimo nazaj ime, ki pripada Ljubljani. Drugo je seveda, da se uvrstimo v zgornjo polovico ABA lige in dosežemo največji rezultat, verjamem, da ga lahko, glede na to, da vidimo, kako se sestavljajo ostale ekipe, imamo to možnost in sem v to tudi prepričan in to je ena od prednostnih nalog kluba. Zraven pa seveda je treba poudariti, da smo že v preteklih letih v Evropskem pokalu v resnici dokazali, da zmoremo in znamo v tem krogu seveda dosegati lepe rezultate in zato takšne rezultate pričakujemo tudi v letošnji sezoni in verjamem, da bomo dostojno predstavljali Slovenijo tudi v letošnji sezoni. Tisto, kar je za nas pomembno, pa je predvsem, da seveda damo možnost, da pokažemo tudi našim sponzorjem, da klub lahko upraviči, da seveda uporabljajo blagovno znamko Union Olimpija na vseh svojih akcijah in kar je bolj pomembno, da lahko tudi odpremo vrata našim sponzorjem tudi v drugo smer.
Toliko z moje strani, verjamem, da bojo vsi moji sodelujoči v tiskovni konferenci še dodali in pa seveda na koncu smo pripravljeni na samo vprašanje. Hvala lepa. Hvala lepa predsedniku Janju Möderndorferju, ko je dejal o aktivnostih in usporednih dejavnostih, je prav, da povemo o dveh stvarih, ki se boste odvijali skozi celotno sezono, tiče pa se vsakogar, ki bo kupil dnevno stopnico ali sezonsko ali paketno opcijo, ki jo ponuja košarkarski klub Union Olimpija. Ena zgodba je Unionov Couch Selector, kar pomeni, da bo vsako tekmo nekdo lahko iz praktično z paketa na posebnem kavču gledal tekmo, se jezil na sodnike, Bog ne da je spotikal igralce. Druga zgodba pa je, to je ta Unionova akcija, druga zgodba pa je akcija Zavarovalnice Triglav, namreč gre za dogajanje v polčasu, ko bo na vsaki tekmi lahko nekdo imel možnost zadeti sredine in če bo zadev, da govorimo na vsaki tekmi, bo prijel neposredno nagrado 5000 slovenskih evrov. Skratka, to sta dve rdeči niti, ki se boste vlekli od 1.10. pa do, upajmo, z Unionom Olimpijo v mesec junij, ko igrajo seveda finalisti in se borijo za naslov državnega prvaka. O morebitnih še kakšnih detaljih, o kartah, o paketih in predvsem, kako se je poleti odvijala košarkarska borza, pa seveda direktor Matej Zupančič. Hvala, Gašper, za besedo in za ta izčrpen uvod v tvojem stilu. Ne bi se rad preveč ponavljal za predsednikom, ki je določene glavne podatke že podal, ampak nekatere zadeve v tem hipu pač morajo biti mogoče povedane dvakrat. V našem primeru je to, sigurno se to tiče sponzorstv. Naj se še v mojem imenu zahvalim vsem, ki so nam izkazali to zaupanje, podaljšali sponzorske pogodbe, se pravi starim sponzorjem, k sreči lahko rečemo spet novi sponzorji. No, v tej družini je gotovo podjetje Petrol, ki se je pridružilo našemu projektu in izkazalo veliko zaupanje, naše zgodbe bo šla naprej mogoče še močnejša. Kot rečeno, za nami je sigurno težko poletje. Pred poletjem smo znova izgubili to državno prvenstvo, kar nam nekako ni olajšalo našega dela v preteklih mesecih. V kakšen mesec je mogoče vse skupaj celo predstavilo, ampak zadeva je uspešno za nami, zato smo lahko ponosni in veseli, da smo v tem uspeli. Sigurno in upam, da je to dobra šola oziroma neka vzgojna kazen, da se zadeva ne ponovi naslednjega junija, bom rekel. Dejstvo je, vrhunska košarka obstaja v slovenski prestolnici, to je dejstvo danes, mogoče še par tednov nazaj, kakšen mesec nazaj, daleč od tega, da bi bilo tako samoumevno, kot se mogoče to nekomu zdi. Pripričan sem, da bomo skupaj s sponzorji, zaposlenimi, igralci, trenerji, starimi, mladimi, vsemi selekcijami pripravili produkt, ki bo lahko vrnil tako pokrovitelju kot našemu okolju, v katerem delujemo tisto, kar se od nas ta hip pričakuje, seveda pa v skladu z našimi zmožnostmi, ki so evropsko, bom rekel, še vedno ne preveč konkurenčna za domačo sceno, pa verjamem, da moramo biti na prvem mestu. Kolikor se tiče tega, mogoče, če se dotaknem sestave članske ekipe, samo z nekaj ključnimi elementi, zato ker več o tem bo seveda povedal naš trener. Nekaj teh glavnih zadev, ki so se zgodile po končani sezoni, je naslednjih. Nekatere dolgoletne pogodbe z igralci so potekle, poslovil se od nas malo predčasno tudi Alen Omić, kar nam je v bistvu omogočil precej novega manevrskega prostora pri ustvarjanju nove ekipe, kar je sigurno lahko pozitivna informacija, saj je tako trener kot klub imel precej proste roke pri izbiri igralcev. Uspeli smo pripeljati nekaj mladih igralcev oziroma vzpostaviti ta most med mladinsko selekcijo in člansko ekipo, kar se nam je zelo dolgo učitalo, da v tem nismo bili uspešni. Sklenili smo dolgoročno pogodbo z Blažem Mesičkom, Vlatkom Čančarjem, še odprej pa ostaja tukaj mladi Vasilij Vučetić, ki bo ponovem igral kot slovenski igralec v državnem prvenstvu, tako da to je gotov en lep obet za prihodnost in pa ena izpolnitev pričakovanj, ki nam ga so nam jih zadali, tako v bistvu javnost, kot mi sami sebi, pa predvsem pokrovitelji. Pripeljali smo nekaj dobrih domačih igralcev, da izpostavim mogoče Miho Lapornika, Sašo Zagorca, ki sta lani blestela v bistvu v slovenskem državnem prvenstvu. Pridružil se nam je reprezentant Mitja Nikolić. Dva nosilna tujca,
ki boste gotovo mogla dati veliko, oziroma mi veliko pričakujemo, sta podkošen Sava Lešič in pa organizator igre Američan Zach Wright. Tukaj pa z nami še Ronald Zakis, reprezentant oziroma kandidat za reprezentanta Latvije, ki bo upravljal mogoče nekoliko bolj obrobno vlogo, ampak kakorkoli tudi zato so razlogi, ker mora biti ustvarjen prostor tudi za te naše mlade igralce, ki sem jih prej omenil. Mladi igralci bodo priložnost dobili, sestava ekipe je že sama po sebi taka, da je to praktično neizogibno, definitivno pa jo bodo mogli tudi sami izkoristiti, pokazati, da so si to tudi zaslužili. Mi pa moramo definitivno v njih verjeti, da so najboljši. To so najboljši igralci, ki jih takih v Sloveniji lahko dobimo. Tolerirati, čakati in potrpeti bo treba tudi kakšno njihovo napako več. In na koncu verjamemo, da bo to vendarle prineslo tudi rezultat. Vse to, vsa ta mladost in vse te zadeve, ki smo jih izpostavili, bodi si finančno težke ali pa glede ekipe, ki je sigurno cenejša, kot so bile tiste prejšnje, pa nas to ne sme odvrniti od tekmovalnih ciljev, ki, kot je predsednik že povedal, ostajajo pač za Olimpijo vedno visoki, a jih dosežemo ali ne, je drugo vprašanje, cilj pa mora biti visok, to je v državnem prvenstvu končati sezono na prvem mestu, v Ligi ABA se boriti za zgornji del lestvice, evropska tekmovanja nas pa pretirano ne skrbijo, ker se vedno tam dobro izkažemo in verjamem, da bomo tudi letos kot edini predstavnik na tem tekmovanju iz Slovenije dostojno oziroma odlično predstavljali slovensko in ljubljansko košarko. Seveda, vsak vrh piramide ne bi dobro stal brez dobrih močnih temeljev. Vemo, Olimpija je v zadnjih 2 sezonah na novo postavila delo, kar se tiče mladinskih selekcij in košarkarske šole. Gašper je to delo upravljal, moram reči, izvrstno. Rezultati so prišli tako v smislu produkcije, to je bil primarni v bistvu cilj. Še enkrat ponovim, uspeli smo vzpostaviti most med mladinskimi selekcijami in člansko ekipo. Sodelovanje Škofje Loko se je pokazalo tudi odlično. Poleg tega so se pa kar sami od sebe še zgodili določeni odlični rezultati, ki niso bili ne pričakovani, ne postavljeni kot cilj. To je, da sta tako naša kadetska kot mladinska selekcija zopet postali državni prvaki. Poleg tega se je pa še Škofji Loki posrečilo ali ponesrečilo vrstice v prvo ligo s to mlado ekipo. Po upgradanju Gašperja, članskega trenerja, je seveda zazijala praznina na mestu vodje mladinskega pogona. Po dolgem premisleku, pogajanji in po pretektanju vseh možnih situacij smo se odločili za Aleksandra Sekuliča, ki verjamemo, da je s svojimi izkušnjami, znanjem in pristopom pravi, da nadaljuje ta projekt. Toliko z moje strani zaenkrat. Hvala, Matej, jaz sam natančno naredimo trenere, ker spustimo, pa gremo sami igralcem, pa končamo. Po ciljih povezovanju, v analizi smo vse povedali, tako da hvala lepa zaključujemo. Gašper Potočnik, v prvi članski ekipi, koliko je sploh še ostalo? Hvala lepa za besedo. Najprej lep pozdrav vsem skupaj tudi z moje strani. Najprej bi izkoristil priliko in se tudi v mojem imenu oziroma imenu celotnega strokovnega štaba in igralcev zahvalil vsem sponzorjem, tistim, ki so bili tukaj že omenjeni, prav tem največjim, kot tudi vsem ostalim, ki nam kakorkoli pomagajo, da lahko se mi res fokusiramo samo na to, kar je naše delo, to pa je košarka. Skratka, ena velika hvala vsem skupaj in verjamem, da bomo upravičili njihov vložek in zadovoljili njihovo pričakovanje. Kar se tiče sestave, tako kot je že Gašper povedal, Matevž povedal praktično vse, tako da bom jaz zelo kratek. Že v mojem nastopu sem izpostavil, da želim čim bolj slovensko ekipo, čim mlajšo ekipo in glede na to, da imamo v bistvu v svojih vrstah zdaj 4 tujce, od tega enega tretiramo kot svojega domačega igralca in po tak tudi nastopil Vasilij Vučinić, smo mislim, da pri tem uspeli. Glede mladosti imamo 3 ekstremno mlade igralce, ki verjamem, da bojo že tekom letošnje sezone imeli vlogo in pravo mesto v ekipi, jasno, da bojo morali tudi dokazati se, da upravičiti z delom na treningih, pa tudi na tekmah, ampak koliko je Matevž izpostavil, ekipa je sestavljena tako, da bojo tudi oni to mesto lahko dobili. Mislim, da imamo vse pozicije dobro popolnjene,
mogoče nekaj centimetrov manjka na poziciji centra, jasno, da bi se tudi vsak trener želel to ekstremno višino, vendar v dani situaciji, taka, ki je bila, smo se odločili, da tukaj pač naredimo neko drugačno potezo, verjamem, da glede na finančne zmožnosti, da smo se odločili prav in da bo tudi čas pokazal, da smo lahko tudi v taki sestavi zelo neugodni. Kar se tiče priprav, bi se izkoristil spet priliko in se v prvi vrsti zahvalil celotnemu strokovnemu štabu, da je to nalogo izvrstno upravil v času moje odsotnosti. Zahvala tudi vsem igralcem, posebej tistim, ki so začeli pripravljati od prvega dne. Ni bilo sigurno lahko trenirati, glede na to, da je bila ekipa na začetku kar precej okrnjena in to vsekakor ni lahko, tako da zahvala njim, ampak jih pohvalim, da odlično trenirajo od prvega dne naprej. Na srečo smo se izognili vsem večjim poškodbam, nekaj manjše težavice so bile, ampak smo jih hitro odpravili. Tako da mislim, da je ekipa dobro pripravljena, saj tist fizični del tudi individualno zelo dobro, medtem ko nas ogromno dela še čaka na taktičnem področju. Danes zjutraj smo prvič opravljali trening kompletni in tukaj bomo rabili nekaj potrpljenja tudi z strani navijačev in vseh skupaj, da pridemo na pravi nivo. Ampak do prve tekme jaz verjamem, da bomo na zavidljivi ravni. Nenazadnje tudi to izgovor ne more biti, ker nasprotniki druge ekipe niso nič na boljše. Glede ciljev, nekaj so že povedali moji predhodniki. Jaz bi izpostavil, da me zanima izključno vsak naslednji trening in jasno, da tekma prva, šli bomo iz tekmo in mislim, da je to edini pravi način, tudi zaradi naše sestave ekipe, če želimo na koncu nekaj narediti. Se pravi, od danes naprej vsak naslednji trening, vsaka naslednja tekma mora biti priložnost za napredovanje in če bo temu tako, potem tudi končni rezultat ne bo izostov oziroma bomo lahko po koncu sezone rekli, da smo zadovoljni s prikazanjem. Povabil bi v koncu še navijače. Želel bi si, da imamo s tribun čim večjo podporo že od samega začetka. Čeprav vse naše navijače in tudi vse ostale širše, ki mogoče niso naši privrženci, da se ogledajo naše tekme, lahko zagotovim, da bomo naredili vse, kar je v naši moči, da se jim odložimo, da pokažemo kvalitetno košarko in sigurno lahko obljubim, če drugega ne, da se bomo borili po svojih najboljših močeh in da bomo upravičili dres, ki ga nosimo, da bo lahko tudi pokrovitelji na koncu zadovoljni. Hvala. Moram priznati, da ste kar izčrpni in dolgi, da bomo ostali pri trenerskem štabu, poslaši da je na koncu mesto še Aleksandar Sekulič o povezavi obeh klubov, o sodelovanju, o razvoju in kako bo šlo z vodenjem prve ekipe Škofji Loki in še kaj konkretnega. Hvala za besedo. Lep pozdrav, vsem skupaj. Jaz bom malo krajši, morda tudi zato, ker je verjetno do vseh nas tukaj moja tema najmanj zanimiva za vas verjetno, ampak vseeno, res kot vodja mladinskega pogona Olimpije bom nadaljeval začeti projekt sodelovanja Škofja Loko z jasnim ciljem razvoja naših mladih igralcev, ki jim želimo čim bolj uspešno tlakovati pot do članske ekipe Unione Olimpije. Tudi letos bomo imeli z mlado selekcijo ekipo, ki bo nastopala v članski konkurenci in sicer v 3. ligi. Tudi z razlogom, da bomo opravili te naše mlade igralce. Lahko rečem, da po mesecu in pol dela v Olimpiji sem navdušen nad njegovem organizaciji in sistemom dela. Zato bomo skupaj s strokovnim štabom vložili vso svojo energijo v zadan projekt. Vsekakor ne bomo zanemarili tudi
pomembnosti dela košarkarske šole, ki mnogo leto zapored raste, tudi ob pomoči projekta poletnega zmajčkovega tabora. Hvala. Ne dvomimo, kako bo, ko so gostovin Olimpije in Škofje Loka srečala, ampak o tem v Ligi za prva. Saša Zagorac, zdaj nova zgodba. Na tem spirit je že narejen, kisle komadice so odšle po porazu slovenske reprezentance proti Latviji. Kako zdaj, kako se ti vidiš in kakšni so ti prvi občutki v Evropskem prvenstvu, da so Union Olimpiji? Ja, prvo lep pozdrav sem skupaj, ko ste prišli. Tako, v bistvu, ja, ena epizoda je za mano, z glavo zdaj že koliko sem v Olimpiji, v tej sredini. Pripravljeni delamo, da sezono čim bolj odigramo in da s trening in s tekmo napredujemo. Tako da moji predhodniki so že veliko tega povedali, cilji, ko se stavili in tako naprej. Jaz lahko povem samo v imenu sebe in igralcev, da bomo vse naredili, da se čim več tekem zmaga, da bomo prava klapa, da se bomo borili za vsako žogo, na vsake tekmi. In predvsem to, da bomo vse naredili, da nobeno ne bo lahko igrati proti nam. Zaenkrat vidim, čeprav smo zelo malo časa skupaj, da bomo kar homogena ekipa, neka zmes mladih in mogoče malo manj mladih igralcev. Predvsem to, da se bomo borili, da bomo kot eno in mislim, da nam to lahko veliko prenese, predvsem pa, da bomo na vseh področjih dostojno barve kluba in predvsem, da pol tisti finalni del, ko je najpomembnejši, da bomo spet kot eno nazaj vrnili prvenstvo. To je to. No, preden normalno, give it applause. Dve stvari so še predvsej pomembni, preden gremo tako na bilateralnem delu novinarske konference. Po novinarski konferenci bo tukaj prigrizek, torej se boste lahko okrečali. 15 minut, cirka po novinarski konferenci, torej teh 15 minut, ki bo namenjenih za individualne pogovore, razgovore, pa ste bili navabljeni na ogled pivovarskega muzeja. Samo ne ima, bo vodička, Darja. Vodički, torej dve punci vas boste peljali na ogled pivovarskega muzeja. Skratka, za vprašanje vam je naša peterica na voljo, kar izvolite. Drago Perko za predsednika bi imel. Za kakšen proračun gre, boste imeli v tej sezoni, koliko je že zagotovljenega in če obstaja opcija, da boste določili tekmi igrali v Hali Tivoli in koliko stane tekma v Hali Tivoli pa koliko Stožica. Hvala. No, bom začel do zadnje. Če se bo le dal, bomo igrali skozi Stožica in ne v Hali Tivoli, ker je primarni cilj in sedež Olimpije v Stožicah. Hala je rezervirana zgolj in samo za tisti trenutek, kada prije do kakšne tekme, ki je v rangu evropskega formata, kakšne druge panožne kluba, bom rekel, Olimpija bi pa recimo tega imela, ne vem, bodisija državno tekmovanje, karkoli. Takšen je način bil do zdaj vedno, da smo na ta način lahko to vejo. Kar se tiče proračuna in številki, več ali jasno, sem v zadnji skupščini tudi podal vse te številke. Je pa tam nekje, bom rekel, sredstva so več ali manj zagotovljena z sponzorskimi pogodbami, kar pa seveda ne pomeni, da Olimpija ne bo iskala sredstvo še naprej, kajti radi bi določene obveznosti s preteklosti čim prej zaprli. Ste me še kaj vprašali? Ne, če ste lahko vpiti za sezono, koliko je denarja, ne za letno sezono? Tam nekje okoli milijona. Jaz verjamem in upam, da Drago Perko ne bo edini.
bistvu ta tišina je dokaz, da ste bili več kot izčrpni na novinarski konferenci. Hvala lepa našim gostom, hvala lepa prvi ekipi. 15 minut za individualne razgovore, potem pa še enkrat vljudno vabljeni na ogled Pivovarskega muzeja in seveda Union Olimpija srečno v letošnji sezoni.